Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije. Danes je za Slovenijo prelomen dan. Obljubljam vam, da je konec s politiko delitev, zaničevanja, žalitev in strahu. Obljubljam vam dialog, povezovanje in spoštljivost do naših ljudi. Pred mano in nami so težke naloge. Verjamem pa, da bo za mano in nami boljša Slovenija. Spoštljiva, preudarna in mirna. V koalicijska pogajanja odhajam z iskrenimi nameni doseči dogovor za Slovenijo. Sedaj sem vse svoje službe opravljala odgovorno. Tako bom delala tudi kot predsednica vlade. Odgovorno, povezovalno in preudarno. Hvala.